Ljubiteljice in ljubitelji nogometa, dobrodošli na planetu 2. Nova sezona prve lige Telekom Slovenije, 29. po vrsti, je torej v polnem zamahu in tudi Celjani so torej dočakali že svojo prav tako 29. sezono. Napad Celja. Strel proti vratom in veliko dela zdaj tudi za Obradovića, ki žoge sicer ni uspel zadeti. Val in Split na zadnje pa se je meril v bosanski Premier ligi za Gabelo. Tam odigral zdaj, pa je to priložnost za gol, ne, in brani Jurhar. V tej sezoni torej Vidmajer. Še vedno strel proti vratom, kakšna bomba je to bila. Toda danes Mura igra znova tisto svojo tipično igro. Horvat, ali je to gol za 1-0? Tako je. Luka Bobičanec pa je poskrbel za vodstvo Mure na gostovanju. Luka Bobičanec, prvi gol za Muro v letošnji sezoni. In oživeli so seveda Muraši. In Mura zna biti v teh momentih sila nevarna. Znova prav tamle zdaj. In je, tako je, gol za 2-0. Andrija Bubnjar pa do svojega prvenca v črno-belem dresu in Mura vodi že z 2-0. In na to vezna linija Bobičanec, Horvat, Bubnjar in pa v napadu je zapisan Amadej Maroša, obramba s Fejsalom Muličem, 24-letnikom iz Novega Pazarja. Zdaj pa, ali je to priložnost za znižanje rezultata, veliko dela za Obradovića. Novak do Lotriča, Lotrič, še vedno Lotrič, Novak je pri strelu in znižanje na 1-2. Jakob Novak, uspelo je tisto. Novak, Lotrič je dobro tukaj videl, da se lahko ponuja priložnost za asistenco. Trije so bili ob Lotriču, a vseeno je našel pot do... Zna tudi dobro prelisičiti z glavo, tako žoga je šla. Benedičič, brani Obradović. Še remi v Domžalah, prav tako z 1-1. Ja, trd oreh in zdaj bolj za izenačenje. 2-2, 87. minuta. Menjava Žan Benedičič pa je privedlo do tega. Lotrič, tam je bil Štraus tisti, ki je z glavo malce, tako je bilo, sedmica, ne, od šturma se je odkrl. Pospremimo tole tekmo do konca, 51. minuta se je iztekla. Lotrič! Zanimiva tekma z obeh strani. Mura je imela v prvem polčasu situacije, ki smo nekako jih sami sprovocirali, so povedali, drug polčas smo pokazali drugo brez. Seveda smo delali tudi precej napak, tega si nismo želeli, ampak za nami je težka tekma, mislim pa, da smo zasluženo izenačili v drugem polčasu. Ja, sigurno. V drugem polčasu, po 65 minuti, se je poznala kar utrujenost od potovanja in od tekme. Dejstvo je, da imamo par igralcev na stranskem tiru, za dva igralca še čakam papirje, tako da smo bili malo prikrajšani v samih menjavah z pozicijami, kateri imamo, ampak smo kljub temu iz težkega gostovanja v Celju za točko zadovoljni.